Lepo pozdravljeni v novi oddaji Moj odnos do samega sebe, Prebujeno srce Slovenije. Danes je ponovno z nami Romana Strašek, ki deluje kot mentorica pod nazivom Bodi, bodi. Tako posameznike kot skupine vodi ter podpira na poti spoznavanja vseh razsežnosti sebe. Od telesa bodi do osvobojenega duha bodi. Pri tem uporablja širok spekter možnih pristopov. Od različnih globinskih telesnih tehnik, alkimije skozi kristalni zvok in jogo smeha, do individualnega soočenja s čustvenimi bremeni ter vodenja skupinskega procesa prisotnosti. Kot piko na i pa nudi večkrat letno tudi retrite v tišini, kar je njen najljubši pristop v zavedanje. Pravi, da je največja modrost v tišini sami. V njej se pravzaprav na najbolj direkten način srečamo sami sabo. Popelje nas čez vse zaščitniške maske do končnega razkritja našega izvornega pravega obraza. Hvaležen, da je ponovno v naši družbi Romana Strašek. Romana, pozdravljena. Pozdravljen, da je, Jan. Kako si, kaj v teh časih prelomnih? Dihamo. Dihamo. Z vsem, kar je. Ja. Odlično, ja, odlično, ja. Ja, res so zanimivi časi, ne, in seveda še kako pomaga, da imamo določena orodja, ne, določene pristope, kako se lahko v teh časih v bistvu umirimo. Kako mogoče gremo iz teh identifikacij, iz teh naših vlog, ki jih igramo v vsakdanjih življenjih, ne, ker vsi imamo neke vloge, ne, jaz sem zdaj recimo v vlogi voditelja, ko delam terapije, sem v vlogi, ne vem, terapeuta, ne, tudi zdravnika, ne, ti imaš tudi nešteto vlogo, gotovo, ne. Kako ti to v bistvu obvladuješ, te vloge, in kako se v bistvu poskušaš odistoveti od njih? Ja, kar široko vprašanje. Ne? Ja, kar. Ja, kot si sam rekel, ful je dobro, da imamo neke pristope, neka orodja, da se lahko zrelaksamo med enim in drugim udejstvovanjem. Ne? In seveda, na dnevni bazi so to kakje dihalne tehnike in in meditacije, ne, predvsem jutranje, so tako starodavna podpora nekemu zavedanju in mogoče iskanju prave identifikacije od vseh teh vlog. Ne. Nekim, kar se mi zdi zadnje čase zelo pomembno, je tudi poskrbeti za živčni sistem, a ne, ker ta je upet. Obremenjen, ja. Ja. Preveč smo na adrenalinu, kortizolu, simpatični živčni sistem nam dela, ne? Ja, preveč. Skos, ne? In ta hitrost se nekako saj dozdeva se, da se še jača, ne? Tako da se mi zdi, da dobro se zavedati, ne bo konc, ne? Ne bo boljš, ja. Kar se tega tiče, ne? Ja. In tukaj bolj zavestno se moramo sami ustavljati in izbirati, mogoče tam, kjer je izbira. Sej, potem te identifikacije niso tako samo vlogi, ne, že sama identifikacija s telesom, s čustvi in z mislimi, a ne, mogoče je časih dober tle začeti, ne. Kako to torej vpliva na nas, te identifikacije, in kako v bistvu ti to razrešuješ oziroma se osvobajaš teh poistoveten, bova rekla, ne, slovensko? Rada se sprašujem. Aha, ne? Kdo sem jaz? Tako, ne? Temeljno vprašanje. Tako. Kontemplacija, taka kontemplacija, tako se mi zdi, podporna, 24/7, ne? Medtem, ko zjutraj, kaj sem omenila, ali pa kakršnihkolih meditacijah, res meditacijah, ne? Takrat je pa umik, a ne, od vsega. Ne? Tako da, čisto tako za vsakodnevno življenje, ne? Včasih tudi, ko pride bolečina fizična, ne? Tako hitro se poistovetimo, ker že jezik nas zavaja, ne? Jaz sem ranjena, ne? Jaz sem utrujena, ne? Tako se poistovetimo z simptomi telesa, tako. Ne? Isto s čustvi, ne? Jaz sem žalostna, jaz sem razočarana ali pa vesela, ne? Tako, že vse je to identifikacija z nekim, ja, ne? Čustvom. Ja, ki je šele potem misli, ki se tudi vežejo na te občutke, ne? In potem imamo ta notranji radio, ki nam marsikaj pripoveduje, ne? In dokaj tega ne zavestimo, tako res nezavedno verjamemo. Ne? In tukaj je dobra vaja. Ne? Z različnimi orodji, ne, pristopamo potem tudi do teh spoznanj in vsakodnevne prakse. To je pomembno. Ni dosti na en tečaj. Seveda je.
ko bi le bilo dovolj. Ne? Se to. Ljudje... Po radi verjamemo, vsakeč, ko se upišemo. A ne? Tole me bo pa rešilo. Samo ena stvar in potem bo vse drugače, ampak vemo, življenje je proces. Ne? Ker je že John Lennon rekel, life is a process. In dejansko to potovanje vase, ne? Potovanje v svoje globine. In je spraven, da lupimo to čebulo in odmentavamo vse te plasti, identifikacije, omejitev, vzorcev, konceptov, vse, kar smo mi mislili, da smo, s čimer smo se pač poistovetili tekom življenja, pa pač nosimo stvari še odprej, pa predniki, pa kolektivno nezavedno, vemo velike vplivov na nas. Ne? Ja. In v bistvu je to proces, da to postopno odmetavamo in se v bistvu prihajamo v globi stik seboj. Ne? Ja, cela matrica, ne? Cel svet ko deluje, ne? Da igramo tu neke vloge in neke vložke dajemo in, in se potem malo zgubimo, mogoče. Ne? In smo v bistvu zgubljeni, plavamo lahko v vesolju, ne, in dosti ljudi ima zdaj, ne, stiske, depresije, jaz ima tega tudi ogromno, ne, anksioznosti, raznih stanj, ti tudi delaš za ljudmi, vodiš tudi retrite, kako vidiš ti zdaj to stanje ljudi, kaj se največ dogaja, kje so izzivi, kje so težke situacije zdaj? Najbolj, jaz mislim, da je največji problem v tem občutku notranje ločenosti, ne. Tudi zadnja 4 leta, ki smo dali skozi, je tako zelo dobro doprinesla k temu. Ne? In te nevarnosti, ne? Drug drugemu smo nevarni, ne? In se še bolj ločujemo. Ne? In če smo, mi pa vemo, čistko na nezavednem, da sami ne moremo preživeti. In jaz mislim, da je spodi pri ločenosti ta strah, ne, ne preživetja. Ker če smo izločeni, če ne pripadamo, umremo. A ne? Tako. In to se... tako subtilno, potem dogaja tudi v vsaki družbi, v vsakem, v vsakem občutku izločenosti, ločenosti, a ne, in tukaj, ne. Zdaj pa tudi sami od sebe se poločujemo najbolj v tem, ne, da, da se nijamo časa ustaviti, da skozi hitimo za nečim, korenčkom, a ne, ker tako zanimivo je, vsi, bolj ko ne vsi imamo, to, tole še naredim, pa pa bo. A tole še naredim, pa bo, a ne? Pa tega nikoli ni, ne? Nikoli ni. Torej, se rabimo tako v vsakodnevnem življenju ustaviti, vsak dan najde tisti čas, ne vem, pa ure za sebe, kakorkoli, za svoj mir, za svoj, svojo tišino, za ne, odmik v svoje globine. In je to še kako pomembno, ne? Ja, jaz kar svetujem ljudem, ne si daj na urnik, a ne? Tako, tako kakor je sestanek, je, je prazen čas, karkoli v tistem trenutku. Se ni treba, da je zdaj spet neka... ideja, zdaj pa neka, mislim, meditacija lahko, ne, ampak če jaz v tistem momentu rabim počitek, bo to počitek, a ne, ker vidim, da živčni sistemi so skurjeni, a ne, in potem ne spimo dobro in nismo, in bolj je težko se ukvarjati stvarmi, ki sva prej rekla, a ne, če sem cel zrman od znotr, ne, pol sam hočem preživeti. Tako in si v tem preživetju boj in bek, ne, simpatičen živčni sistem, adrenalin, kortizol, pač prica po krvi, ne, vemo, ne, vagus je pač treba resetirati, ne, ta vagusni živec in aktivirati parasimpatik, da lahko ponovno, ne, gremo v ta umirjen mehanizem, ne, ta chill, ne, kar rečem. Ja. Da, da res iz enega drugega stanja zavesti potem vidimo sebe, vidimo svet in je res vse odvisno od našega stanja zavedanja. In kako smo mi v taki energiji, to pol privlačimo navzven, ne, imamo potem ali lahko stresne odnose, lahko pa, če se mi umirimo, živimo bolj harmonične, bolj ljubeče odnose. Ja, zato tudi veliko ljudi, ko poskusi, ne zmore, ne, ker je sistem je preveč zdraviran, ne, in pa se ustavi in pa šele udarijo, ne. In je potreben čas, pa volja, ne, res, ta pa je posledica zavedanja, ne, mislim, če ne veš, kaj hočeš. Tako, pol, ni volje, ne? Pol je izziv, ne? Ja. Tako da ti si bila tudi premudžil, tle v zadju vidimo slikice, ne, ki se vrtijo z tvojih dogodkov, retritov. Kaj pa bi Mudži rekel o tem, recimo, kako je on učil to, ta deidentifikacija, mogoče še kakšno besedo pred pauzo? Ja, mogoče res en najin pogovor, ki je bil privat, ker sva, ker, hvala Bogu, veliko časa priživela skupaj, ne? In takrat so se take sladkosti otrle, kot fuspa se pogovarjala o... On je mene opazval, kako jaz zdravo jem, pa se malo smejo, ker on je bil je majčan in je imel rad hrano, ne, se zdaj je verjetno drugače. Ampak pol je, posla se prišla enkrat do tega trenutka primerjave, če, da, če mi jemo skos, recimo junk food, a ne,
In pa če se mi zdaj vprašamo v tem trenutku, kaj bi jaz zdaj jedel, a ne? Če smo skos na teh premočnih stimulancih, a ne? Bomo rekli, hamburger, a ne? In tako je isto z mislimi pa z občutki, če je vsega preveč, a ne? Ne moreš ti izbirati zdravo iz kaosa, ne? Je treba najprej do nekega balansa priditi, a ne? In potem se telo lahko odloči za korenček, a ne? Ne iz McDonald'sa ven, ne? In tako je isto z občutki in z mislimi, ne? In je tako čisto simple primerjava. Tako. In tak zdrav balans, da imamo, ne? Če kdaj zgrešimo, nič narobe, če je pa to konstantno, ja. Dolgi rok pa ni dobro za nas. Ja, drugač pa tudi, ne? Tako, kakor je pot nekako nedualizma, to izpraševanje, ne? Kontemplacija. Tako. Ja. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Lepo pozdravljeni v drugem delu oddaje Moj odnos do samega sebe. Z nami krasna gostja, Romana Strašek. Ja, Romana, kako pa v bistvu zdaj preiči iz teh v bistvu stanj, iz teh identifikacij, o katerih sva prej se pogovarjala? Obstajajo kakšna taka konkretna orodja, tehnike, tudi kako se mogoče umiriti? Kako v bistvu, kakšne so te poti raziskovanja v bistvu sebe? Ful jih je, ne? To ja, vemo, ne? Poplava danes, ja. In potem zbiramo tisto, kar nas pokliče, verjetno. In tudi tako dobro vedeti, nekaj mi deluje za nekaj časa in potem mogoče ne več, ne? Pa se nečesa drugega poslužimo. Kar se mi zdi pomembno je vključevanje telesa, ne? To časih ni bilo tako, ko sem jaz raziskovala, najbolj ni bilo tako poudarjeno, ne? In sem verjela tudi, da ko mi bo ben vse tlele jasn, ne, bo vse teklo in se bom znala odzivati na življenje in vse bo easy, ne, da ne govorimo o kakem razsvetljenju. In zdaj pa vedno bolj, a ne, je jasno, da je treba ta človeški del vključiti telo in občutke, a ne, in mim tega ne moremo. Tako da, meni je blizu proces prisotnosti, ki ga že leta in leta sama izvajam, vodi malo skupine tudi skozi to, ne, ker je tako težko skozi se tudi soočiti, ne, svojimi, recimo, čustvenimi bremeni. Recimo, to orodje nas podpira predvsem na čustvenem delu, a ne prepoznavanju in seveda posledičnimi miselnimi prepričani vzorci. Vidno je, da se telesa dotakne, ne. In če nismo svesni v telesu, ker od tukaj odreagiramo, ne, iz trebuha, to smo se že enkrat pogovarjala, pol je tudi težko misli urejati, ne. Tako da jaz ne verjamem, da se da to ločeno izpelati, tako dokončno rešitev, ne, lahko nekje se zbalansiramo v nekem momentu, pa vendar nas to vse počaka, a ne. Zdaj, te stvari, ne, prihajajo iz otroštva, tako direktno. Traume, bremena, nerazrešene. Ja, ja, ne, tudi se lahko česa, prej si umenil, a ne, preteklosti, a ne, prednikov, pa to, ne, pa vendar jaz mislim, da se vsi ti vzorci prenašajo v to življenje, ne, tako da tudi, če jih tle raziskujemo, je tako, zelo dost materijala, ne. Tako da, ja, ne, karkoli nas povezuje z temi prvotnimi identifikacijami, ne, ki smo jih pač pridemo kot prazen papir in potem se sam nalaga, ne, to, kar vidimo, a ne, v odnosih do nas, do drugih, ne, to so pa naša, naši imprinti, naše verjetja in to je naš svet, v katerem živimo, ne, zato imamo, ne, vsak svoj svet na tej zemlji. Svojo relativno percepcijo, glede na pač vzorce, poglede na se na svet, na vse, kar smo se naučili, barva naš pogled na svet. Ne? Pa se mi pa tudi dobro zdi, da se ne zgubimo spet sam v tem, ne? Ker meni se zdi, da tega ne bo nikoli konc, čistko. Zdaj smo rekli, zdaj smo pa vse počistili, pa vse razumemo, pa smo se sprejeli. Ne? Tako da istočasno je fino krepiti eno polje zavedanja, ki je širše od tega sveta, a ne, od tega telesa, teh občutkov, teh misli, a ne, in to dosegamo skozi res neke umike, a ne, iz vsakodnevnih upletenosti, vlog, ki sva prej rekla, tako da zremo z enega polja neobremenjenega, ne,
ker nismo upleteni toliko. In pol šele odpremo vrata raziskovanju notranjosti, a ne? Dokaj se tule ne ustavimo v tem bazu vsakodnevnem, ne? Pol težko govorimo o kakem miru resničnem ali pa nekih globinah. Tako. Torej, najprej vse to razreši, da lahko potem gremo v globe stik sabo, da mogoče začutimo, sploh zaslišimo to tišino. Ne? Ja, ne? Hkrati pa razvijamo tega opazovalca, zato da tudi do teh navezav imamo več prostora. A ne? To se mi zdi, zato oba pristopa, mogoče, ja. Ja, tako da v bistvu ta prepričanja, ne, kaj pa mogoče še o tem, o teh duhovnih stanjih, konceptih, vsemu, kar smo bili v bistvu naučeni, kako tudi to mogoče vreč pa spustite enkrat, ne, vse te koncepte. A ne? Ja. Ti so najbolj sladki, ne? Ja, in se vklepamo, imamo radi, ne. Veš kaj, zdi se mi, da je tako, radi verjamemo, da je neka rešitev, ne. Tako. Tole nas bo pa rešil, tako sem že prej rekla, in tudi mogoče neko razsvetljenje me bo rešilo. Tudi sama sem fejst tako mal, fejst mal, ne, sem dala skupi, ne, ker je bilo tako, mal je bilo dvoma, ne, ker je, sem imela res neko idejo, ne vem niti od kot, da če bom dost dolg zram učiteljna sedela pri njegovih nogah, poslušala te modrosti, se bo tudi meni odprlo in pol bo eno drugo stanje zavedanja, dojemanja vsega in pol bo vse teklo. To bi bilo le tako enostavno. Ne? Ja, ne. In pol pozabimo, da razsvetljenje nam ne bo plačalo računov. Ja. Ne? In ne bo, v bistvu nima veze, ne? Osebnost ima tle svojo vlogo. Seveda, to pač odigraš, kar imaš za odigrati v tem svetu, v tem telesu. Nekaj, pač si ga ne nekaj... En tak bek je, ne, lahko. Hitar je bek, ja. Koliko je teh stran pa poti v tej duhovnosti, ne? To mogoče se še premalo govori, ne? Koliko ljudi beživa to, ker ne zmore v realnem življenju sfurati, ne, pa živeti realnih odnosov, ne, finančno si priskrbeti, da imajo dozo vsak mesec, ne. Koliko je tega bega v duhovnost potem in potem jaz sem duhoven, jaz meditiram, jaz sem eno z vsem, ne, in potem, potem pa ni pa prizemljenosti in prve tri čakre niso razrešene, jaz to vedno poudarjam, prizemljena duhovnost, ne, integriraj pri zemlji to, kar živiš, govoriš, ne, pa potem bodi pameten, pa svetuj drugim, ne. A ne, da, ja, to je res, ne, ker, ja, tako verjamemo radi, tudi če bomo, tudi če smo tako neki resni iskalci, pa meditiramo redno, pa to, ne, pa retriti, pa vse skupaj, ne, vse je nujno, a ne, za raziskovanje. Ja. Ampak to verjetje, da je tam en landing place, rečejo, a ne, tako en prostor, kjer se bo vse umirilo. Ja. Da se bom odahnil, da se bom rešil vsega tega. Tako, a ne? Vsi smo imeli te koncepte. Ne? A ne? Kako ja. Zdaj bom pa že doživel 100 duhovnih izkušenj in zdaj bom že kar skoraj razsvetljen in potem bo se super, se lahkotno. Ne bo več težav, ne bo več izzivov. Ja. Ni tako, ne? Ne, proces je. Ne? Proces je. Ja, proces je in nikoli se ne konča, kakor zdaj dojemam. To je skos, konstant, nov nivo. Ne? In, ja. Tako v kozmos, ne, vesolje se neskončno širi in je neskončno in še večje vsak dan. Ne. In tako tudi se mi zdi naše zavede, naše dojemanje raste tako z njega v dan. Ne. Tako je enkrat Adija Šanti, en od meni ljubih učiteljnov, ne, rekel, mogoče eno tako lepo primerjavo dal. Razsvetljenje je tako, recimo, tale raketa, ki se, torej, ta identifikacija, ne, če zdaj gledamo človeka kot neko raketo, raketa se zdaj umika v teh identifikacij, ne, se pravi zemlje in tukaj gravitacija fejst vleče, ne, v identifikacijo in potem pride čez orbito. Ne. In recimo, da temu rečemo razsvetljenje, ne, ker to spoznanje, ne, in potem je tukaj svoboda, ampak ful daleč je gremo, ne, potem pa še celo vesolje. Tako da bi bila taka lušna primerjava, ne, kaj šele vhod. Kaj je šele tam naprej, ne? Neko potem. Drugo zavedanje, ja. Ja, ja. Torej, ta neskončnost naše zavesti, koliko smo res v bistvu brezmejni, ne? In ni začetka, ni konca, ne? Ja, in tako lepo, ko ste na prejšnji vodaji, sem videla z Urošom, ne, govorila o tem, če ste prav zapomnila ime, Urban Kordeš. Urban, tako, ja. Hvala. V zavesti, ja. Ja, ne. Tako lepo sta naslovila, ne, kako smo, nismo mali, hodimo po tem svetu, ne, ker svet v nas. Tako. Sam
moramo priti do tega spoznanja. Tako, tako, da se res povežemo s to v bistvu zavestjo, ne, ki je, bom rekel, vse obsegajoča, ne, v bistvu, res vesolje, ki je v nas. Ne. Ja. In to je ta modrost tišine tudi, ne, kateri bova še kakšno rekla, ne, na koncu mogoče celo bila v tišini. Mogoče. Bomo videli. Ja. Tako da, kaj pa mogoče z teh retritov, kako to zgleda pri tebi, kaj se dogaja ljudem tako, kako se deidentificirajo še mogoče na kratko predno greva na premor? Na teh, ki jih jaz vodim? Ja, recimo. Ja, jaz probam nekako ustvariti za s tem, kar ponuje retrit, en prostor, v katerem se ljudje lahko za začetek ločijo od vsakodnevnih vlog. Na nekem zdravem, res podpornem prostoru v naravi, z dobro hrano, ker je tudi kemija v telesu zelo pomembna. Ne? In potem, kaj je mogoče drugač od tistega, ki mar zelo reče, jaz sem doma dosti tišine, ali pa, ali pa se sam živim, a ne, tako, ali pa živim v naravi, pa to, ne. Večinoma časa naš notranji radio ima ta glavno vlogo potem, kadar smo v takih prostorih, a ne. Kar jaz skušam mogoče skozi retrit ponuditi ljudem je, da dobijo to zdravo hrano uma, se pravi, da se zaposlijo za kontemplacijo, ne. Čez dan z meditacijami gremo v čiste tišine, a ne? In je cel čas fokus na opazovanju, se pravi, krepimo tega notranjega opazovalca, ki je najprej um, ne? Najprej um opazuje, a ne? Ja, ja. Potem poskušamo skozi tišino še tega ovršiti in odpreti prostor novim spoznanjem, a ne? Ki mogoče ne pridajo na vrsto v vsakodnevnem času. Zdi se mi pa nujno ta umik. Ne? Ker doma smo preveč upleteni v vse. V obveznosti vse. Tako, energetsko smo že čist. Težko je odmaknati večini. Tako, tako. Reč vam. Bova nadaljevala po kratkem predahu. Tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Lepo pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu oddaje Moj odnos do samega sebe, prebujeno srce Slovenije s krasno gostjo Romano Strašek. Ja, Romana, res te vloge, ne, kako je težko in naporno včasih vzdrževati te vloge, a ne? A mogoče še malček o tem poveva, pa mogoče kakšna tvoja izkušnja, ne, ki te v bistvu še globje odprla, povezala mogoče s seboj, da si v bistvu šla v to notranjo tišino in v bistvu doživela neko to više stanje zavesti, lahko rečemo. Ja, tako na dnevni ravni bi mogoče sam naslovila se na nekaj, kar vsi izkušamo, ne? Ko pridemo doma, ko zapremo vrata, a ne? Ko spustimo vse tiste službene vloge, pa to, ko se nekaj vdahne. A ne? In če to prepoznamo, a ne? Je že to tak, je ta groba deidentifikacija, a ne? Mogoče. Zdaj, ko si me že povabil, a ne? Ja, pred časom, a ne, sem tudi sama prejela eno tako darilo, jaz rečem, izkušnje, ker se mi je malo težjem času, a ne, v življenju, pa kar dolgih sedenjih, bila sem v Indiji, a ne, in pač jaz ta čas tam posvetim res tako notranjosti, a ne, in se mi je v nekem trenutku zgodil en premik, a ne, zavesti. In ni bilo lahko prej, ne, tako lahko se tudi poslovim, je bila misel, a ne, ker je bilo vse brez smisla. In pol sem pač ostala s tem, ker ti tak nimamo kam pobegnati, ne, ja, če hočemo, dokaj smo živi. In v tej točki, no, tako, mogoče neke vrste predaje se zgodila sama po sebi, ne? Se mi je zgodil shift, v katerem sem začela zret sebe in življenje čist enega nenavezanega prostora. Brez vsakega zanikanja, vse je bilo tle,
jaz v svojem človeški formi z vsemi opravili in obveznostmi. Pa vendar je bilo toliko prostora vmes, ne? Ne glede na neprijetne občutke, tudi bolana sem bila nekaj v tistem času, ne? Vse je bilo tle, je imelo prostor. Ni bilo drame, ni bilo odpora do tega. Ne? Eno tako široko polje nenavezanosti, sprejemanja in odprtosti. Ne glede na to, kaj se je dogajalo, tudi ko sem vmes, ker to je malo par mesecev trajalo, mi je bilo neverjetno izkušati, ne? Različne potem pozicije, tudi ko je bilo lepo, tudi te navezave ni bilo, a ne? Tudi ko so stvari tekle, ko sem ozdravila, ko sem bila spet nazaj v Slovenijo in tako, ne? Ni bilo niti tle navezave, ena lahkotnost bivanja. Ne? In takrat sem šele spoznala, koliko energije nam gre za vse te vloge, za vse, za vso kontrolo, ki je zavestna ali pa nezavedna, a ne? Ker se skozi moramo boriti v tem svetu. Ne? Hkrati sem pa vse počela, a ne, kar je bilo treba. Verjetno z neko selekcijo, a ne, ki se je sama po sebi zgodila, ampak ni bilo tist, da bom jaz drugač, ni bilo tega, da jaz hočem karkoli. Ne? Ampak neka res lahkotno zbivanje z vsemi težavami. A ne? In to je bilo seveda darilo. Ne? In se je pol po teh mestih zaprlo. Ne? Počasi. Zelo počasi. In to je bil tudi proces. Ne? Jaz danes, zelo je mi bilo težko po takrat, nisem razumela tega, ne? Ker se mi je zdelo, da je zdaj to to. Ne? hkrati tudi v tistem zavedanju ni bilo nekaj landing place, zdaj pa se ok. Ne? Se je skozi spreminjalo, vsak trenutek je bil svež. Ne? In tudi nisem vedela, bo trajalo, ne? A tudi ni bilo pomembno. Ne? Ni bila navezava niti na to stanje. Tako se mi zdi, ta del se mi zdi dragocen. Ne? In potem, ko se je zaprlo, je bilo težko vseeno, ne glede na to, koliko je bilo prejasno. In pa sem mogla čez to zoreti, a ne? In se tudi tle naučiti, da je, ni se vse zaprlo, če se zna ta mali jaz umiriti, pa poiska ta prostor, a ne? In da je proces, a ne? Navadno so to darila na začetku, ker nismo veliko naredili, ali pa nekaj malega. In potem, pol pa je potrebna zavestna pot, tako jaz zdaj razumem, ne? Integracija v življenje. Ja, spet ja. Nekako v več prostora temu, a ne? Tej nenavezavi in pol pa greva čez vse tiste tehnike, ki sem prej govorila, ne? Ker kaj me veže in kaj mi zapira. Kdo sem sploh jaz, ne? V bistvu, ko odpadejo vse te iluzije, ne? Kaj ja. Ostane v resnici? Kakšna je tvoja izkušnja? Kaj je tisto, kar ostane? Ja. Ne vem, če lahko sploh ubesedim. Ne? Besede so zelo triki, tako da... Težko je vem, da se lahko zapletemo. Ja, zato se ne vem. Mogoče mi zdaj le pride sam zavedanje, a ne? Mogoče bi sam tle dodala, da velikrat vidim, kako se pogovarjamo, zgleda v isti stvari, pa se ne, a ne? Ker mir pa tišina zunanja še ni, je šele začetek, a ne? Tam se šele odprejo vrata v notranjost, temu notranjemu prostoru, ne? Je nekako povabilo. Jaz ko doživljam čez retrite, ne, takrat, ko se umiri sistem, ko se res utihne, tako ne sem znotraj mene, tudi v skupini, ne, se čuti to. Takrat, ko se umakne ono, kar je skozi bizi, in v tisti točki šele odpremo vrate in povabimo to resnično tišino, a ne, se pravi, to globje zavedanje. A ne? In tukaj ni zdaj izkušnja, ampak so sam neko vedenje pride. A ne? Če pride.
lažje pride. Ja. Vedenje modrost tišine, ne, sva dala naslov najni oddaji, ne. Kaj tebi sporoča tišina, če ti kaj sporoča? Sporoča mi, kaj nisem. Torej, da upustimo vse tiste iluzorne aspekte sebe, ne? Vse ja. Maske, vse ja. Lažne identitete, ja. Identifikacije, o čemer sva govorila tekom dan. Ja. In ostane samo to, kar je, to, kar v resnici zares je. Brez opisa. Brez opisa, ja. Ker res ne moreš. Ne? Globe, ko greš, ne? Tudi jaz tako doživljam ne? V svojih lastnih izkušnjah, tisto globe, ko greš v tej duhovni poti, ja, ne? Manj imaš zapovedati v resnici. Ne? Ja. V bistvu na koncu, verjetno v resnici sam še ta tišina, ne? Je v bistvu vse, kar je. A ne? Niti ta aj več ne obstaja, ta jaz izgine, a ne? Tudi ta nek resnični, večni, popolni jaz izgine, ne? In greš na ta nedualni, ne? Kakorkoli. Že to rečemo, ne? Je spet nek koncept, ampak pustimo, ne? Je pač malo samo še vedi, on, ne? Samo še ja. Izvor, kakorkoli, ne? Da tudi v bistvu tisti, da v bistvu ni več jaz sem, jaz vidim, jaz to, ampak samo je, a ne? Samo je, ja. Samo je. Ker je ful težko karkoli identificirati ja, tam, ne? Ja. Ja. In samo je in je to v bistvu okej, a ne? Da samo smo ali pa sploh nas ni, ne? Tam ni nobene potrebe, ne. Po ničemer. Tako. Ja. In je vse v redu. In... Ja. In je relaks v tej razpustitvi. Ne, ne da bi ga iskali, sam se zgodi nekako. Ne. Ja. Mm. Ja. Ampak je to res milost. Ne. To ne moreš izsiliti, ne moreš na silo to doživeti. To pač pride, ko pride, če pride, ko se dovolj odpreš. Jaz pravim milost, ne, z višjih nivojev, z izvora, kakorkoli. Ne. Ja, ja. Je pa dober biti odprt, a ne? Tako, ja, ta neka odprtost. Ja, in da je interes tle, a ne? Ko ni nujno, da je. Tako, da je neka namera. Tudi to milost, a ne? Tako, da nas zanima. Tako, da nas sploh to zanima. Da se to sprašujemo. Tako, ker mnogo ljudi se pač ne, v tem življenju nimajo pač tega. Ne. Živijo neka življenja, vsakodnevna, nič narobe, ne? Tudi ne. Nismo jih mnogo krat. In je okej, okay, a ne? In v vsakem življenju pač dosežeš neko stanje zavesti, ki ga pač dosežeš. Vse so čist veseli. Ja, čist ja. V redu, ne? Ja, ja. Tako. Okay. Ja, ja. Tako da vsak živi tisto, kar na neki ravni čuti, kar na neki ravni pač izbere, ne? Z tega relativnega vidika gledano, ne? Ena moja prijateljica ima tako lušno, a ne, kadar je postane naporno tole, ne, pa reče, joj, drugo življenje, bom srečna kelnerca. Ja. No, ampak nimamo izbire. Ne. Ja, v bistvu ne, na koncu spoznaš, da je že v redu. Da je že, tukaj, rečem, mora, je že v redu. Je že v redu, vse tako kot je. Zdaj bova pa midva, tako kaj nekako sva začutila, ne, bova v tej tišini zaključila, najprej se bom jaz še poslovil od naših gledalcev, tako da hvala, da ste bili nocoj z nami v naši vdaji Moj odnos do samega sebe. Ja, modrost tišine. Pa budimo nekaj trenutkov v tišini in tudi, če sami začutite, vzemite si nekaj minut na dan, vsak dan, da samo ste, da ste tiho in samo ste v tišini. In to je že v bistvu dovolj in to je vse. In zdaj bova z Romano še to malček demonstrirala in se kar v tišini tokrat od vas poslovimo. Hvala vam, ker ste, hvala, ker gledate to oddajo.